Kapsule Rovatinex jemljemo enostavno, vedno po eno kapsulo, 4 do 5 krat dnevno, skupno je torej do največ 5 kapsul dnevno. Smiselno je jemati več tednov, dokler nam težave z ledvičnimi kamni ne minejo ali ne čutimo več teh težav tako izrazito. Rovatinex jemljemo lahko tudi po opravljeni drobitvi kamnov, kadarkoli nam zunanje za napravo, ki pravimo litotriptor, zdrobijo kamne, vse te kamni zdrobljeni počasi v naslednjih tednih izločajo iz našega organizma in Rovatinex bistveno pripomore k lažjemu izločanju teh zdrobcev, zato je smiselno, da jemljemo Rovatinex v takem primeru 8 do 12 tednov, kar je običajno obdobje, da imamo te drobce izločene. In tretji del, ki je zelo pomemben pri jemanju Rovatinexa, pa je preventiva. Kako pogosto je odvisno od nas samih, ampak priporočljivo je vsaj na nekaj mesecev 14 dni neprestane terapije z Rovatinexom, nekaj kapsul dnevno, maksimalno do 5, zato da se te kristali, ki se ponovno tvorijo, lažje izločajo, kajti Rovatinex preprečuje njihovo kristalizacijo, njihovo nastajanje, pa tudi hkrati olajša izločanje takih drobnih začetnih kamnov in na ta način preventivno nekajkrat v letu posežemo v ta proces, da nas ne doleti ponovno neprijetna izkušnja z potujočimi ledvičnimi kamni. Farmedika, vaš partner pri zdravju.